da to upanje večnosti ni nobena utopija, ni nobena laž, ni nobena prevara, ampak najbolj trdna resničnost, ki se je v njej že uresničila. Zato prihajamo k Mariji, ki nas vedno znova vabi, da bi skupaj z njo in po njej priromali v to večno domovino, v večni Jeruzalem. In na tej poti nas Marija da sebe reče spremlja. Tudi mi smo danes torej prišli k Mariji, da bi tukaj ob njej skupaj z njo potrkali na vrata Božje previdnosti. Prihajamo v globokem zaupanju, da naše molitve, da naše prošnje v življenju ne bodo zastonj, saj jih bomo zaupali prav v Mariji in tako skupaj z njo prišli k Jezusu. To zaupanje v Marino priprošnjo in vasko so doživljali rodovi naših prednikov. In danes smo na vrsti mi, da to zaupanje spremljamo in poglobimo. In se tako v zaupanju Božjo pomoč in Marino vasko združujemo v eno družino Božjih otrok. Marsikdo je že slišal za Bojana Štiha, že pokojni žal, znameniti slovenski pisatelj, publicist, v eni izmed svojih knjig je zapisal domorilščino, ki jo je doživel, ko je v tistih najbolj rdečih časih naše polpretekle zgodovine potoval z letalom v Beograd. Prav njega je sedel njegov znanec, velik komunist. In med vožnjo je prišlo do okvare na letalu. Zelo velika verjetnost je bila, da bo letalo se zrušilo. Njegov sosed, ki je z njim sedel, se je zdrznil, začel kriniti z rokami in nenadoma je iz njegovih ust prišla molitev. O gospa moja, o mati moja, tebi se vsega izročil. Se je poznal moj sin. Nevarnost je kmalo minila. In ko so stopili varno iz letala na zemljo, je ta sosed, ta komunist prišel k Bojanu Štihu in mu je tako malo nerodno, mu je bilo rekel, ja, viš Bojan, videl si, da se molim. Nenavadno, se ne verjamem. Ampak, to molitev mi je moja mama, ko sem bil otrok, tako ubijala v moje glavo, da bi kar sama zletela iz ust. Nadaljuje svoje zapiso. O blagor tistim materam, ki imajo tistim otrokom, ki imajo takšne matere, ki se zavedajo, kakšno dobro je potrebno
napred sem v duhovni praznini naroda, ker hočemo življenje živeti mimo ali brez Boga, brez moralnih in etičnih duhovnih vrednot, ki jim je naš narod vsa stoletja nazaj, že skoraj 1300 let, tako zvest. Šele v naši osebni poštenosti, v medsebojnem spoštovanju pravičnosti in pristni krščanski ljubezni bomo znali graditi in živeti splošno blaginjo in duhovno svobodo naše družbe. Marija se je dobro zavedala, da mora človek pravo radost živeti samo v Bogu, zato je njena duša zapela. Mogočno je vrgo z prestola in povišal je miske. Napuhnjeni misli in mogočnika tega sveta je razkropil in sprejel je ljudi s preprostim, poštenim in vernim srcem. Če bo naša družba zmogla sprejeti danes te vrednote življenja, potem smo lahko pripričani, da bo tudi blagoslov vedno ostalo nad nami, nad našim narodom, nad našo družbo, še posebej pa v naših družinskih skupnostih. Narod, ki skrbno varuje in ostaje zvest tem duhovnim vrednotam, takšen narod nikoli ne bo propadel in zašel. Še posebno zvestobi tem duhovnim vrednotam nam je Marija velika vzornica, učiteljica in priprošnica. Poslušajmo po naše skupno razmišljanje v našem prazniku zaključiti prav z slončkom, blaženim slončkom svetilnico zaščiti. Srečni otroci, ki imajo dobro mater. Srečni kristjani, ki imamo Marijo za svojo mater. In če bi mati svojega otroka zapustila, nas Marija nikoli ne bo zapustila. Le bodimo mi njeni zvesti, dobri otroci. S temi besedami blaženega Slovška, ki nas skupaj z Marijo spremlja in varuje naše domove in družine, se oziramo v večnost Mariji in njej bomo sedaj izročili in zaupali svoje življenja, življenja naših družin in našega naroda in domovine. Zato bomo sedaj obnovili